Jaz to po feelingu pa itak slišim malo, kako je, pa, pa se prilagodim, če treba. Se to itak za foro delamo. Dokler me ne oval 202 poklica. Jaz sem malo mal sem pričakoval, kaj še Šalehar v penziji. Sam, da bi, ne? Sam meni nobe. Počas bi bil cajt. Počas bi bil cajt, da me odkrijejo. Ja, mislim, da že tam. Dobro večer, dobro jutro, dober dan, kadarkoli nas gledate in ali poslušate. Danes z mano igralec, nekoč komik, improvizator, človek, kako da Kiks, Matjaž Peklaj, živa. Živa, živa. Evo, the best, pa sva se končno srečala. Končno. Drgat se bolj, ko ne gledava sam prek ekranov, ne? To je pa res, to je pa res. Ja, ja, sledim, ne, nisem čisto vseh tvojih intervjujev pogledal. Bak tiste, ki sem, so mi bili pa zelo zanimivi. A, the best, da. The best. Pa že veš koncept, kak je, pogovarjamo se o komediji. To je to. To je to, the best. Deva kar začeti kot Kiks. Zadnji smo se že s Kapetanovičem imeli, pa z Škrlitem, pa z Bohnom, pa z Staretom, pa z ne vem, kjer še... Je bila Rahela tudi že pripravljena. Rahela pa še ni bila, vidiš, Rahela pa še nekaj improvizatorka, bolj pa, pa grafično oblikovalka naših plakatov. Med korono ste začeli izjemno uspešno tole serijo Resnica ali laž, ja. Ampak devo, to, to sva zanj že s Kapetanovičem malo razložila, pa bo malo kasne. Kaj ste pa kot kiksovci prej počeli? Pred korono, misliš? Recimo. Ja, pred korono kiksovci smo en tak zanimiv kolektiv, v bistvu ljudi, ki se med sabo zelo dobro štekamo, kar, kar nas zelo gon naprej in delamo vse sorte v bistvu. Primarno je to impro, po mojem, še vedno kar bolj v fokusu. Skupinsko gledano, čisto vsi smo improvizatori. Je pa velik tudi stand-upa, velik je povezvanja dogodkov. Kar nekaj takih zanimivih šovov smo naredili, ki so bili v Prešernovem gledališču in tako naprej. Tako da ja, v bistvu s komedijo širšeno, deva tako reči. Odlično, odlično. A bi lahko mora biti vpisal, enkrat ste imeli 24 ur improvizacije ali nekaj tazga? Kar večkaj enkrat več je bilo. Enkrat, ja. To so impro maratoni, ki jih v bistvu v Sloveniji nismo mi začeli s tem, smo pa z veseljem tudi mi to pograbili. Kasneje, ko smo bili dovolj odrasli, da smo to zmogli sami zrihtati. Ja, to je v bistvu men zelo ljub koncept. To je zadeva, kjer si ti dobesedno šov se začne in traja ponovat 25 ur, ne pretrgoma, kar pomeni, da folk lahko kadarkoli v teh 25 urah pride, se usede, vid kar vid, več kot očitno je, bolj, ko si na začetku, bolj je to normalen impro, ne? Bolj, ko priješ ob 4 zjutri, tako, to so zelo zanimive scene, folk je namreč, kakšni so pač res cel cajt na odru, imajo pauzo za kaj pojesti in to, večina si vzame pauzo ene 2-3 uri za kaj odspat vmes, ampak to je nekak ista ekipa, ki sfura 25 ur predstave in kar se impro tiče, je to zelo zanimivo, zaradi tega, ker v bistvu res prideš do tega, kar impro je in to je tist, ki še te omejitve pa ideje, ki si jih včasih ne hote daš naprej v glavo, pa si rečeš, to bi mi bilo zelo zanimivo, pa nisi zares v trenutku, ki si zmatran, ki pas nisi nikjer drugje kot v trenutku, ne? Tako da tist je pač, to je za me najbolj pure impro. Odlično, odlično. Ste kdaj razmišljali, da bi kak after vsekali na kakem festivalu morda? Kako misliš, da bi v bistvu po festivalu imeli tako, ja. Kako bi rekel, maratonski after? Tako. Ja, mislim, to je zanimiva ideja. Se v bistvu te maratone, ki jih delamo, so ponovadi deli festivalov, ni, so pa bolj, bom rekel, v, v samem programu, niso pol. Mal je vedno problem s tem, ker maraton v bistvu zahteva ful priprav. Ne? Ti vsi ljudje, ki pridejo nastopati, morajo biti v resnici bolj kot ne 3 dni frej, zato ker tudi en dan po maratonu si pač neuporaben. Pa prostor, ne? Težko uletiš v en lokal, pa rečeš, bomo imeli malo after, ampak ja, by the way, bodte odprti celo noč, ker mi bomo kle delali stvari. Ampak je pa definitivno zanimiva ideja. No? Maybe. Poletni festivali zaključijo tam bile 2 zjutraj, pa kam se češ dati, oder je že postavljen. Pa sem žeži. Pa to je to, ne? Pa impro gas gramo. Ja, ja, se to je, za impro je tak narabiš, kaj je dosti drugega, kakor folk, ki to zna, pa publiko, ki hoče gledati in si golden. A si morda ti kaj bolj veš o uličnem nastopanju, glede to, da tvoji kolegi se temu kar bolj izogibajo iz kiksa? Ne zares. Nekaj malega imam, ampak zelo malega imam izkušen. Nikoli pa nisem bil del teh andesetnic in tako naprej.
kar se tega tiče, se ti mogoče splača imeti kdaj intervju, jaz bi ti priporočil predvsem Lukata Korenčiča, recimo, ali pa Gocota. Zvesti poslušalci in gledalci vejo, da z Luko Korenčičem smo že naredili intervju pa, na to temo. Se upravičujem. Ja, ja. Tako kot sem rekel, nisem vseh videl. Ja, valjda, da ne, sem ampak, teh intervju. Mislim, da oni od teh impro folka najbolj, vsaj od teh, ki jim jaz sledim, pa poznam najbolj butno v to sceno. Pa veš, kdo je tudi tak? Piletič. To pa ne poznam. Piletič ima pa zdaj, to je en super dečko, ki je med drugim tudi klovn in tako naprej. In ima zdaj trenutno eno solo predstavo. Zdaj pa sem že skoraj narobe rekel. Ne vem, kako je ime. Ne bom rekel. Poglejte, zguglite. Zguglite. Kako mu je pa ime Piletiču, ker najbrž jih je celoga fuka. Veš, kaj je fora, da sta brata dvojčka, jaz oba poznam in skozi umešam. Tako da ali je Jaka, ali je pa Luka, ampak mislim, da je Jaka. A so to oni... Pile, če to gledaš, sorry. Lej. A to sta one dva iz Ptuja, ali... Ne, z Dolenjske sta. A, ok, ker kul, gor na Ptuju sta tudi dva klovna... Ne, one do tudi nista oba. En je šel v te ustvarjalne umetniške vode, en je pa zdravnik, tako da sta zelo, zelo na kontra. Tam, ne? Ja. The best. Aj, tam slučaj rad ali faks narediti za razliko od ostalih, kakor jih poznam? A, čeprav Bohan je naredil, Bohan je profesor, ne? Bohan je profesor. Jaz sem pa, moja zgodba s faksom je pa zanimiva in zapletena in zaenkrat nekončana in bomo videli, če kdaj bo. Poslušal sem nekaj 4 let medicine, da si študiral, pa za en letnik, da se je nekako sestavila, ne? Je, no, je bilo skor dva, nista bila čist dva. Pa sem jo pa malo dosti tega, sem šel čist na drugo stran, sem šel na FDV, kjer sem 3 letnike končal, pa imam še 4. za spedenat, pa zdaj glih dobivam neke grozilne maile, da mi ukinjajo stvari, pa da ne se zmigam, pa ne grem tja, če nočem, da mi vse propade. Tako da thanks, ko si me na to spomnil. Ja, se vem, doma pa jaz, ja. Kdaj bo faks. In to. Ne, veš, kao podcast tvoj sem poslušal, kjer ga pa že pa ne vem zdaj, ker sem jih več. Ko si bil član podcastu različnih oddaj. Je bil morbit pri Novaki, pa stareti. Čist možno, čist možno, da sem v arest tega ne veš, ja, bilo. Ja. Ja, čist možno. Tudi super, da. No, to sem mislil vprašati, recimo tlek mlajši gledajo, a se ti zdi vredno, da se posvetiš tej komični poti v življenju, ali vse pamet naredi tudi fakulteto do konca, da imaš neko izobrazbo? Mislim, to je zdaj tako, ne? Če greš, da rečem po domače, z jajci all in v komedijo, pa ti uspe, potem je bilo v bistvu pametno, da nisi faksa končal, ne? Ker bi te lahko oviril. Če ti ne uspe, potem pa ni bilo tako pametno. Ne? Tako da jaz, ki sem po naravi bolj ziheraš, sem v bistvu zelo dolgo strajal v, bom rekel, na fakultetni poti, potem sem je pa to v bistvu prekinil, zato ker mi je karijera nekako šla zelo, zelo navzgor. In kar ustrajam tudi z rednim šihtom. Kar je dost redkost. Je pa to definitivno davek na mojo ustvarjalnost. Jaz imam manj časa pa manj energije, da se ukvarjam s komedijo samo. Ne? Tako da, če imaš feeling, da se boš itak znajdel, če imaš neko varnostno mrežo, če si prepričan sam vase in prav je, da si prepričan sam vase, to teb zdaj govorim, verjem sam vase. Tudi, kad ti folk reče, da ni cool, ustraje, pet, če si za stand-up, pet na open mic-e, gurej to, ne se pusti, da te enkrat zadeva, ne, povoz. Super, zdaj imamo zvok enih ur. Tudi, če bombaš kdaj, tudi, če te ure prekinejo, ti sam piči dalje. In če imaš feeling, da je to, da se boš zrezidil, da imaš to vseb, da imaš ustrajnost, da imaš to željo, absolutno ustraj. Pol pač, lej, starši bojo vedno za faks. Ne vem, če obstaja starš, ki bo rekel, joj, sine, prosim, nehaj s faksom, pa pej to komedijo. To se ne bo zgodil in to je treba vzeti v zakup. Zdaj, pol je pa na vsakmu posebej. Odlično. In ko je bil ta prelomen trenutek, da si ti rekel, aha, bom ustrajal na faksi, ampak sem šel all in, da si faks nekaj časa tudi dal na stran? To je bilo pa to, da sem vmes, seveda, ko sem delal faks in komedijo, s katero takrat še nisem nič kaj zaslužil, oziroma pač bolj res je bila nula. No? Moraš pač od nečesa tudi živeti. Tako da sem začel mes delati študentski šiht, ki je ratel potem reden šiht in to je bilo v Mladinski knjigi. In potem so enega dne počli in so rekli, da bi ti vodo enoto na Viču, oziroma kar 2 enoti, pa sem rekel, to se pa nekako kar vzame. Pol pa zaradi šihta nisem imel časa, je bilo, ali moram opustiti komedijo, ali moram popustiti faks. Jaz sem se odločil, da odpustim faks, ni mi žal. In tista pot je pol šla po svoje, sem vmes vodo kar nekaj let City Parkovo knjigarno, takrat, ki je bila še velika in v spodi in tako.
Zdaj sem pa čisto druge sorte trgovini, ki mi pa v bistvu dopušča precej več svobode, da jaz delam stvari za dušo, pa zato se zadnja leta se mi zdi, da tudi v komediji spet malo bolj razvijam, spet razmišljam, da bo mogoče prste pomoči tudi v stand-up, ker imam pač čas pa energijo za to, ker delamo v najboljši trgovini na svetu, tako da če že delamo reklamo za radijske pa Coca-Cola, folk pridite, to je to, imamo board game, hudo je, pa za cirkus, pa vse. Sorry, a sem ba, super, ja, jaz kar reklamo delam. Ti kar naredat reklamo. Bova šla pol pogledat točno, kjer board game imate, ampak imate prav posebej sobe, si bi prej razložil, ne? Ja, ena soba je sam za board game. Imamo tudi izposojo, tako da vsi, ki bi radi sprobali, niste zihar, prite, bomo zrihtali. Imamo sobo za cirkus, se pravi žongliranje, poji, bumerangi, milni mehurčki, leteči zmaji, vse živo. In imamo sobo z ogromno sestavljankami, ustvarjalnimi kompleti za otroke, miselnimi igrami, rubikovimi kockami, skratka tako, no. Pri nas se najde vse za vsadzga neki, sam ni pa ekranov, ker verjamemo v to, da je tam zelo veliko fiskal. Bava srečo, stari, ni ekranu, ker? Ker verjamemo v to, da se danes v bistvu ljudje premalj družimo tako, kot se zdaj leti pa jaz, ne. Veliko ljudi se mi zdi, da bi tudi intervju zdaj narejš naredil kar prek Zooma, ne. In jaz zelo cenim to, da so se dobila v živo. In drug feeling je, ne? Malo je bolj pristno vas. Pa boljše, boljše, veš, tam prek ekranu smo vsi vljudni, pa nekam se nam mudi, pa veš, pa zravom piskat začne vse, kako je tam kolendar, pa messenger, pa... Kle je vsaj piska, ne? Kle pa res načne, piska, ura, ne, kol ne zvoni, kol menega vzratnega signale ne sliš, pa perfektno, perfektno. Ko pa, a si zagovornik dolg časa morda pri kreativnosti? Ljudje smo čist drugačno šteljeni, ne? Tako da težko je zdaj reči. Jaz zase vem, da mene dolg čas velikrat potegne v neaktivnost. Jaz velikrat padem v to. Malo mi je dolg čas, mogoče bi zdaj pogledal 7 delov Star Treka zapored, ne? In ta del ni kreativen, ne? Če mi je pa dolg čas, pa si... Ampak je ta, kako bi rekel, aktivni dolg čas, ker jaz rečem, nimam kaj za počet, ampak veš, kaj mi je pa hudo, ki mi je recimo, ne vem, ta igra, ki sem jo igral, dala eno idejo, sem jaz bil drugač sfuru, kaj če bi jaz zdaj probil narediti svojo igro, ali pa če si rečem, je videl sem ta stand-up, pa se mi je zdaj le ful falil neko šanso, da bi se kle še dal nekaj izkopati, mogoče začnem v tej smeri kaj razmišljati, to je pač aktivno preživljanje dolg časa in to je super. Ampak ta past tega, bom ležal na kauču, žrl junk food, pa gledal, binžal neke serije, to pač ne se noben ne slepi, da je to ful produktivno. Meni se zdi, da ne. No, vsaj z moje izkušnje ni tako. No. Je no, kdaj se treba tudi spočiti, pa kako serijo pogledati na X, ne? To zihar? To ne pravim, da je to narobe. Ampak to ni dolgcajt, ne? To ni dolgcajt. To, ja, okej, razumem. Ja, to z tega vidika ne, to ni dolgo. To je počitek, ne? Ja. Aktiven počitek recimo je to, da greš malo plavat, ali pa na Rožnik, ali pa v hribe kam, ne? Ja, in to se mi zdi, da je super za ustvarjalnost. Tam pa dobiš ideje, ja, ne? Ja, tam to pa dobiš ideje. Možgani čist drugače dela, ko si ti fizično aktiven zraven. To je druga zgodba, ja. E pa zdaj, ko si v tem obdobju, se pravi, imaš profesionalno kariero, zraven se vede furaš še to komedijo, a imaš občutek, da dobivaš več inspiracije, več idej novih, kot pa takrat, kot si bil sam full business? Ja, ampak to je mogoče povezan tudi s potjo, ko sem jo že prehodil. Ne? Se pravi, jaz zadnje čase recimo zelo opažam, da meni v resnici stvar, ki me je zelo dolg časa zelo tangirala, da se ne najdem. Ne? To jaz mislim, da je stvar, ki je skupna zelo velik, sploh ustvarjalnim ljudem. Imaš občutek, da se kar skozi iščeš, da se ne najdeš. To je v resnici lahko zelo pozitivna stvar, zaradi tega, ker meni je to, da sem se iskal dal izkušnje iz različnih sfer življenja. In poslovno sem bil v ful različnih šihtih, sem delal, se pravi knjigarno, zdaj delam trgovino z igračami, delal sem v kazino, delal sem v lokalu. Na faksu sem bil na ful različnih. Ne? Skratka, vse te izkušnje so mi v bistvu dale, čeprav sem mogoče malo grado slišal, ampak municijo za to, kar jaz delam. Jaz imam neko pogled, ki ga mogoče nekdo drug nima in lahko najdem neko foro, nek moment, ki ga mogoče kdo drug ne najde, ga pa vsi lahko razumemo. Ne? Ja, je v bistvu sam stran vržen cajt, tega je škoda. Ne? Se pravi, če res tist, ko sem prej rekel, da ni to ta počitek, toliko sem skurjen, zdaj en dan si prvoščil, ampak da je to že 14 dni gledam samo Netflix, ne? To je stran vržen cajt. Tega, če manj vse ostalo, pa mislim, da nič ne škod.
Odlično, odlično. Sto tudi kje razmišljal, a ještko imajo bendi svoje menedžerje, da bi začel prodajati pa kulturo, morda pa tudi vaše predstave? Jaz sem se zelo dolg časa spogledoval s tem, da bi rato na nek način, da bi se vrgul malo te menedžerske vode, za, ne samo za Kiksovce, ampak da bi tudi sicer. Ker pač imam feeling tudi za ta business side, se mi zdi, in se znam pogovarjati z ljudmi. In bi lahko to delal. Nisem se za to odločil, ker mislim, da o tem ne bi posebno užival. Meni so te stvari tudi precej stresne. Stresa se probam v največji meri izogniti. Zato sem tudi kariero menil in tako. Mislim, da bi zmogel, ampak ne vem, če si tega želim. Ne zapiram vrat, no, dajmo tako reči. Odlično, odlično. En kolega me je zadnji spomnil na eno knjigo, The War of Art, The Art of Warrior Sensuja, tole sem pa pozabil, kjer ga je, in natr uporablja eno besedo, ki se bo reče resistance v angleščini, poslušal sem audio knjigo, no, kjer mislil, da sem to okay. Zares bral, nisem tako priden. In glih ta, ko imaš nek odpor do nečesa v kreativnosti, moš prav za tem jeti, ker to te usmirja v bistvu. Ja, se to je na podoben način, kot kar pesniki rečejo, najboljše, da se piše najboljše pesmi, ki si najbolj ne, čustveno sesut. Ne. To so stvari, ki jih zelo močno občutno in karkoli ti močno občutaš, ti da na vdih. In to je v vseh formah umetnosti isto. Ne. Se pravi, in komedija je neka veja umetnosti, čeprav jo folk hoče popredalčkati, valjda je tudi show business, ampak je tudi umetnost. Ti to, da narediš foro, ki deluje, ki je... Niso vsi joke enaki, no. Tako da, ja, seveda, da je to neko gonilo in valjda, če imaš nek odpor, je tako... Jaz sem edin človek, ki zelo rad malo prevaga, koliko mi to lahko da, pa koliko mi bo vzel. In če imam občutek, da mi bo stvar vzela preveč energije, preveč veselja do lajfa, da čistko rečem, pol zame ni vredna, ne, truda. Vsaj do zdaj še ne. Odlično, odlično. Neki komiku imamo, kakor so začeli kot improvizatori, pa pol postali stand-up komiki. Neki komiku imamo, ki so začeli kot stand-up komiki, pa zdaj nabirajo izkušnje tudi improvizacijske. Pri glujucih večina sicer to dela te tečaje, ker je super, ampak vsi pravijo, da je ful več svobode in užitka na improvizacijskem odru, kot pa na stand-up odru. Kako je bilo pa za tebe, recimo? Jaz sem se v bistvu zelo pozno začel sploh ukvarjati s komedijo. Jaz sem celo življenje bil klon, ne, tako doma sem bil tist, ki je največ forpokov, pa v vseh razredih, pa posod. Z improm sem se v bistvu zelo pozno srečal in sem začel to šele, ko sem bil že na faksu, se s tem ukvarjati. Tako da je, pa potem je precej vode pretekli, preden sem se tudi stand-upa malo lotil in se ga tudi nikoli nisem zares toliko močno, da bi zdaj imel solo šove in tako na pač na open mic-e sem lezel, ne. Ogreval sem publiko na planet stand-up pa tako. Ja, jaz mislim, da je absolutno več svobode pa kreativnosti v impro. Je pa več zanesljivosti v stand-upu, ne. In vsaka od teh stvari ima svojo prednost. Mislim, da če imaš ti stand-up narejen, ki si ga zvežbal, ki si ga naredil stokrat en bit, ki ga znaš že prilagajati glede na publiko, ki jo imaš, ker to je pač pri stand-upu zelo pomembno. Kakšni, ki niso o tem mislijo, da stand-up se naučiš, pa ga vedno enak narediš, pač nikakor ni res, ker je zelo odvisno od tega, za koga delaš, v kakšnem samudu. In če ti te stvari znaš in bom rekel, si oborožen, so to fore, ki te po resnici niso več cool, zaradi tega, ker pač, ko slišiš foro stokrat, tudi če jo sam poveš, pač ni več smešno. Mogoče posebej zato, ko jo sam poveš. Ti ne dogaja več na ta način. V impro pa vsakeč, ko ti je štos uspel, si na njega ponosen, ti je dal nek zagon, zaradi tega, ker si vedel, da si se ga na licu mesta spomnil, da je palila, da si nekomu naredil dan in da je to zadeva, ki v bistvu ni več ponovljiva. Ne? In to ima svoj čar. Tako da zdaj, ja, več svobode definitivno vidim v improv. Ne bom pa rekel, da je zaradi tega improv boljši. Jaz definitivno bolj v tem uživam. To je to. Ja. Odlično, odlično. Igralec Ludvik Bagar mi je zadnjič na intervju povedal, kako se pa recimo igralci soočijo s tem, da se morajo naučiti tekst na pamet, ko je seveda nek drug avtor, ga ponavljati in ga pol vsakič izvajati, ne glede na to, je 100 ponovito, 200 ali več 100. Ne? In kako v bistvu odkrivaš pol ta lik in sebe prek tega napisanega teksta in ti je še vsem zabavn in si še vseeno pristen. Da v bistvu se lahko skozi malo igraš po svoje. Kako naglašuješ, ja, kako s telesom reagiraš.
ker kontrasti so smešne stvari. Ja, sigurno. Jaz mislim, da tudi v stand-upu je podobna zgodba, jasno. Tako, kot sem prej rekel, lahko ti isto foro malo drugače zapakiraš, jo tudi drugače samo občutiš, pa narediš drug feeling za folk. Sam se mi zdi, da vsem tukaj imel razlika med stand-upom pa med igro. Ne? V tem, da praviloma igra nima kontakta z občinstvom, praviloma ma igra več kot eno osebo na odru. Ne? In je tudi več fokusa na gibanju. Na tem, da sem jaz v nekoga v končni fazi oblečen, jaz sem ta lik. Ne? V stand-upu pa ti vedno prideš gor kot ti. Nagovarjaš direktno ljudi v publiki, se tudi odzivaš na stvari, ki jih oni nazaj delajo in je bolj, zame stand-up bolj dialog. Ne? Z neko gmoto ljudi, ki tvori tvojega sogovornika. In ko ti predstavljaš nekoga tam, si še vedno je jasno, da si to ti, ki nekoga predstavlja. Ne? Zdaj v igri pa ti postaneš, ti si Hamlet. Ne? Ti nisi Danilo, ki je Hamlet, ne? Ampak si Hamlet. In zdaj jasno, to, kakor imam izkušen s klasičnim gledališčem, ki je spet zelo malo, ampak jih imam nekaj, pa se mi zdi, da je tukaj tudi kemija med soigralci zelo pomembna, kjer je pa pač podobno kot pri impro. Ne? Če ti v bistvu skupi se razvijaš, če je to tako, da mi smo kot isti kolektiv šli čez to ponovitev, je to valjda drugače, kakor če bi se ta folk skozi menjal. Ne? Vzpostavil se neka, kako bi rekel, aura, nek vibe skupnosti. In zato je zanimivo iti gledati isto predstavo večkrat z različnimi režiserji, z različnimi igralci. Ne? Pač Hamleta lahko, ali pa, ki sem ga že glih preomenil, ali pa Romeo in Julio, ali kaj si zmislimo zdaj lahko, a sem kresne noči recimo, ti lahko gledaš, ne vem, od 10 različnih pa boš imel verjetno 10 različnih izkušenj. Ne? Zato, ker je vsak od teh kolektivov zadevo začutil in dojel po svoje. Odlično. Koliko pomembno je pa recimo za improvizatorja, da ni sam v vakumu, ampak da je del ene skupnosti? V bistvu zelo. Zelo redki so tisti mojstri, ki uspejo narediti solo impro predstave, tudi taki obstajajo. Bom spet naredil en nagovor gledalcem, če boste imeli kadarkoli možnost gledati Jacoba Benninga, na velikrat pride v Slovenijo. Zadnje čase ima Game of Death solo predstavo, absolutno pejte to gledati, tudi če še nikoli niste šli na impro. To je za mene vrhunc tega, kaj impro lahko je. Tip obvlada in naredi pač cel šov sam. To je zelo težko, zato tega ni več. Ne? Večinoma kot improvizator hočeš imeti soigralce na odru, predvsem soigralce, s katerimi nekak vajbaš. To pa zaradi tega, ker je breme tega, da si ti celotno zgodbo zamisliš in da bo izpadla taka, kako jo hočeš, je veliko. Veliko lažje, če imaš nekoga, ki ti je ping-pong partner, kjer jaz dam nek povod, ti daš nek povod, tvoj povod je inspiracija za to, kaj jaz lahko naprej naredim. Mi dva en drugega futrava. Ne? In zato je v bistvu, zato so nek improprizori lahko res fantastični, ker spletejo različni umi neko skupno zgodbo. In zato, da ti solo to rata, pomeni, da moraš pač zadevo res v nulo obvladati. No. Tako da ja, je težko. Težko se tega lotaš, ker na hitrca moraš imeti neki kilometrine. No. A pomaga, če si malo schizofren? Tega pa ne bi vedel, ker jaz sem eden od unih, ki ni schizofren, Tone, Marko pa Boris, ki so tudi v mojemu telesu, oni so pa zmešani. Ne? Sam jaz sem pa to normalen. Da ne vem, kako je to. Glavno, Tone, kako je bilo z Marko to zadnji igra? The best. Ja, dobro. No, se pravi, te predstave, pa vsakič je druga. Tebe je kdaj zanimala ta daljša forma, si omenil seveda ta že maraton, ampak v Sloveniji se veliko igra kratke forme. Uh-huh. A ste vi kaj recimo, vem, da ste delali, ampak tudi izven komedije improvizacije, ker to tudi obstaja, pa ljudje to pozabijo malo kdaj, da obstaja. Drama. Mi smo imeli predstave, kjer smo želeli imeti v fokusu druge stvari kot komedija, pa je komedija sama našla pot noter, ker pač je to v naši naravi, ne? Smo tega navajeni. Ampak, ja, recimo, lahko fokusiraš drugem. Imeli smo recimo kar neki long form predstav, kot je bil Kicks Factor ali pa Ted Kicks. Ted Kicks je bilo že vnaprej jasno, da bomo delali komedijo. Kicks Factor je bilo pa tako, glej, delali bomo improvizirane songe. Pol pa, če je resen, če je nežen song, pač super. Če so noter jokey, pač tudi super, veliko je bilo jokov.
Je pa, da bi pa se lotil tako, da bi rekli, da bomo pa naredili uro pa pol resne predstave, kjer se bomo absolutno skušali ogniti komediji, tega se pa še nismo lotili. Mogoče kdaj v prihodnosti, ampak zaenkrat nas komedija preveč kliče, da ne bi. Ja, super, to če muza da svoj glas, ne, seveda se odzove človek, zakaj pa ne. Ja. Dej, povej pol, a se recimo, nisem tukaj domač s termini, ampak a imate saj neko strukturo zgodbe, ki se dogovori ta ansambl, ko igra? Ja, ja, so, mislim, velikrat, ne vedno. Ne. Včasih, sploh takrat, ko si na začetku impropoti, se večinoma igraš short form igre, ki imajo jasno postavljena navodila, ki v bistvu služijo bolj kot opora za to, da bo prizor imel rep pa glavo, ampak ne opletajo se pa samo ustvarjalnost tok, ne? Bolj ali manj ne. Se pravi, recimo vemo, da bomo nekoga ven poslali, pa bomo pa ostali se dogovorili, kakšen zločin je naredil, kaj bo njegova kazen, pa kjer mu znanmo Slovencu ga je naredil, recimo, ne? In to zdaj publika ve, to on ve, da bo to ugibal, a ne? Vsi vemo, da se bo to zgodilo in da, ko bo on prišel nazaj, bomo mi imeli policijsko preiskavo, ko bomo za njega sprašvali, mu ne povedali, ampak on mora ugotoviti, ne? In to je seveda struktura. Zdaj, vse je pa pol odvisno od tega, kjer je predloga publika dala, pa kako pa mi prizor sfuramo. To je bergla, na kjera se opremo, zato da lažji prizor poteka, da dobimo neko zgodbo. Ko so improvizatori malo bolj izkušeni, se pa po večini sami začnemo obračati, oziroma začnejo obračati v tako imenovane odprte prizore, kjer v bistvu prideš gor, ne daš si neke časovne omejitve, ne daš si neke strukture, nek predlog pobereš iz občinstva, zato da ti je ta prvi držljaj, na kjer ga počeš in potem greš s flowom. Ne? Je pa malo teži, zaradi tega, ker moraš imeti dosti kilometrine, da ti razumeš, kako držati strukturo prizora, pa kdaj ga zaključiti, da ni predolg, da ni prekratek in tako naprej. Ne? Tako nekaj za sabo potegne. Več svobode je v odprtih prizorih. Ne? Krajši prizori so pa lažji za na hiter sfurat. Ne? Če rečeš, ne vem, nekdo nas je najel, pa hočejo, da je predstava res dobra, verjetno nam otvegali z odprtimi prizori preveč, kakšen že, ampak hočeš iti tudi na tisto, ki je zihar, ker rečeš, to vemo, da bomo sfurali karkol bo. Kako velika pa past je, da imaš recimo razdela nek lik in pa na vsak način te noter zapele v tvoje ego, tvoje podzavest, karkol. Recimo primer Korenčič mi je razlagal, da je miš izjemno vprašal neko srno in pa kadarkoli me zagustili, je ta srna vletela. Če se prav spomnim, sorry, mi šla v glotku. To so notranje igre, bi jaz rekel, neke inside joke, ki jih razumejo improvizatorji, pa potem njihovi zvesti gledalci. Improliga kot lokacija, kjer se je to dogajalo, oziroma projekt, pri katerem se je to dogajalo, je imel zelo zvesto publiko, vsaj takrat, ko sem jaz nastopil, zdaj verjetno isto. No? In jasno, vsi smo vedeli, kaj pričakujete od kogarkoli. Ne? In ne vem, če po svoje je pas, ne, zaradi tega, ker je, tako kot sem prej rekel, da je zasnova prizora bergla, fajn je imeti malo bergle, če imaš pa preveč, pa nog več ne uporabljaš, ne. Se pravi, rata pa voziček. Ja, pa ni fajn, ne. Tako da zdaj, da bi rekel 100%, se bom na to zanašil, da bi pred predstavo rekel, veš kaj, danes se jaz ne počutim, pa bom kar cel dan ta srna. To verjetno nikoli, in sem tudi pripričan, da imaš tega ni tako furo, a ne. Je pa, takrat bi bilo zabavno, večkrat bi bilo pa tako, a res. Ja, res. Je pa bom rekel, vsak od nas ima mogoče neke like, ki so mu bliži, ki hitreje v njih skoč, zato ker so nam samim bolj smešni. In je to nek safety net, no, ki se ga lahko poslužiš. Praviš, da si se tudi malo spogledoval z klasičnim gledališčem. Ja. To je bilo kako amatersko v Kranju ali je bilo kaj drugega? Ne, jaz sem v bistvu, prav moja starša sta amaterska igralca, sta vrsto let hodila v studio Bratov Vajoc. Jaz sem odraščal s to grupo ljudi, tako da sem od mejhenga bil zraven igralcev. In tudi sam sem ene parkrat bil tam, nisem pa pol nikoli sodeloval pri nobeni produkciji. Sem pa tako sicer imel kakšne nastope v srednjih šolah že in tako naprej tudi v klasičnem gledališču. Je zadeva, ki me skozi kličem, ampak ob vseh stvarih, ki jih delam, ne vidim prostora zdaj, da bi se še tega lotil. Sem pa prepričan, da se nekoč bom. Ja, ja. Odlično. Čakaj, jaz le gospodični sam pomaham za eno radensko še.
Živijo, ali lahko še eno radensko? A ti tu čakaj? Ne, jaz sem gotov. Okay. The Best, se pravi klasično gledališče, tukaj kar nadaljujeva, tam hodijo neki premlade dekleta v kratkih krilih. Ja, so zmotle. Ne, ne, poletje v Ljubljani je problem. Ja. Jaz mislim, da mrzli je še, jaz sem omantli. Ni tukaj mrzl, ampak no, so vse. Klasično gledališče. Premrzl za ledvice, ne? Ja, tako, ja. Tako. Ne, pa ni še za rjekljsk pote pa zjebe, veš, tudi v senzk sedi van, koli ne veš, kak je. V glavnem, kako si se pa znajdel, pa recimo v kratkem filmu, sem te tudi najdel na bazi slovenskih filmov? Jaz sem bil v ene parih filmih, v resnici. Uh-huh. Bil sem v, najbolj taka vloga je bila, ko sem bil vratar v Šiška Deluxe. In Šiško Deluxe je Cvitković režiral vsaj te prizore, kjer sem jaz sodeloval, pa drugi improligaši, ker nas je bilo kar nekaj. Zelo tako, glej, ti si vratar, pa jaz tako, okay, kaj je moj tekst. Vidva se boste zmeti, na koncu ga moraš usmeriti, nač gremo, akcija, furi. In smo tako delali in mi je bilo super. Ne? Bil sem pa tudi, vloga, na kjero sem pa mogoče najbolj ponosen, je bila pa v diplomskem delu mojega zelo dobrega prijatelja, čeprav se z njim skoraj nač ne družim, ampak Možina, če to gledaš, jaz te smatram za zelo dobrega prijatelja, Mihe Možina. On je pa za moje pojme eden od najbolj talentiranih ustvarjalcev pri nas in je čisto odklopljen. On živi v drugem svetu in ima filme tudi na ta princip. Vse, kar dela, je nič ni normalen pri njemu, zato ga imam jaz tokrat. In imel je film, ki se je imenoval Slastni gnus in me je povabil, da sodelujem zraven, da sem ena od vlog in je krasen, blazno zanimiv film o neki baby, ki začne delati jogurt iz svojih bakterij, to je basically to. In jaz sem eden od... Kultur se rečem, ne? Kultur, tako ja, sorry, pardon. Ja, smo ne, taka kulturna gleda, oddaja. To, tako, ja, to. Svoje kulture uporablja za jogurt, no to je, zdaj sem vam spojlil, evo, če boste gledali, zdaj veste. Spojlil si bistve joke od ene kolegice, ko to izvaja ta joke, pa misli, da se ga sama spojla, v redu je. No, cool, se, pa... Rjav humor se veš. Ja, bolj bevo, no. Jogurt. Če bi rjav, je pač zelo narobe, po mojem že. Ne vem, zdi se mi, no. Tako da... Ok, da gremo do rdeče, da gremo do rdeče. Ja, tam sem bil in sem zelo užival zaradi tega, ker mi je bil tudi način, kako je on furo, mi je bilo hodo. Tako da ja, vsako tako priliko pograbim, ko se je le dano. A tole sodelovanje s Cvitkovićem je bilo koliko let nazaj približno? Jaz sem ful slab s tem, zdaj sploh odkar je bila korona, ampak da je reč... 7 let, aha, okay, ne vem, cool. Pač ne vem, vse to, v bistvu, če greš na ima, da pa pogledaš, kdaj je prišla Šiška Deluxe van takrat. Ja, ja. Tale, Larry David, ne, ki je delal Curb Your Enthusiasm, uh-huh. Je imel skriptan vsak del, ampak tako na enem A4, kao, ne, eni so povedali pol, da ene celo na treh, je pa najel izjemne improvizatorje k te igravce in uh-huh. Mi rekel, sam to se mora zgoditi v tem prizoru, gremo. Jaz mislim, da če imaš to pravo ekipo, da je to najboljši način. Edin, kar je mene malo pač zmotil, ali kako bi rekel, ka sem se, ne da me je zmotil, da ne bo zdaj to nek disna Cvitkovića, super je to odfurom, tudi film je zelo zabavn, ampak to, kar mi je bilo žal, da nisem prej vedel, ker sem bil preveč zelen in premali izkušen, je to, da on bo v bistvu, mi smo naredili ne 3 ali 4 take in nisem vedel, da bo on v bistvu skupaj z limo iz različnih tekov pa eno zgodbo. Ne, jaz sem mislil, da mi iščemo ta prav tek, ki bo šel cel. In kar sem jaz počel vmes in ni nobeno pazil, je to, da sem bil enkrat čist navadnim naglasom, enkrat sem bil malo dol, enkrat sem bil tako, ne. Pa čistko sem tudi drug lik, nisem samo drugega dialoga isku. Marko vam prišel vmes, ne? In je, ja, Marko pa Boris, to vrtel. In pol, ko sem gledal film, je bilo tako, fuck, a veš, en ocek je bil, to je bil tukaj sem začel lejati, pol spet ne lejati več, ne, shit. Ampak v resnici, noben, ko je film videl, tega ni porajto, jaz sem porajto, ko sem vedel, kaj delam, tako da, mogoče tudi nisem tako dober igrač, če se tega ni ločil, ne, tako da. Ja. Mora biti tako dober režiser, ne, to pa ne, je super režiser. The Best, star. Srečali smo se pa tudi na enem castingu za neko nemško verigo kinodvorana, ali kaj že bilo nezga zmaja, smo mogli prenašati saj z Bergantan, smo imeli to nalogo. Ti si bil pa tudi neki z enim kolegom. Z Janom Kokom, če misli v isto stvar. Nasprot Merkado, pri FDV-ju. No? To. Ja.
tist pa pol nisem dobil. Ne? Ja, tudi ne. Ampak ja, na castinge je pa tako, da sem imel eno obdobje, ko sem zelo aktivno iskal, da bom na castingih, pol sem pa v bistvu prišel do ene točke, ko sem si rekel, zakaj to delam. Jaz v resnici, jaz sebe ne morem več enačiti z nekom, ki nima nobenih izkušenj. Ne? In se pravi, mogoče sem prišel često, da se jaz ful ven mečem, ful trudem za to, da dobim neko mogoče reklamo za neki jogurt, ki pol me itak navijo zel, pa se ful s tem žuciram pa ukvarjam. Se pa absolutno odzovem na vsak casting, ki me nekdo pokliče, to pa vedno grem. In se je tudi zgodilo, da sem že, ki je bil recimo najbolj taka odmevna zadeva, v kjer sem bil odmevna zadeva. Zadeva, ki je največji krog ljudi videl. To je drugače, to... njegov tret alter ego, Lado bi vzovičar, ko spektram, ga lahko vidite, a ne? Je bila to, da sem bil v reklami za VIP omrežje na Hrvaškem in sem se eno celo poletje fural, kako gledam fuzbal tam, ne? In jem kokice. In smo to snemali na Hrvaškem in je bila the best izkušnja, ker je bila res pač orang produkcija. To je bilo, več dni je trajalo, vse je bilo popedenano, da dožo od prevoza, do kje bomo spali, kaj bomo jedli. Žepnino smo tam dobili vmes, ki nisi kao pejte na pir. Pol si prišel tja maskerka, to vse je urnik, tup. Ne? Tako pač, si imel feeling, da si v hollywoodskem filmu, ne pa v reklami za hrvaškega teleoperaterja in to mi je bila zelo fajna izkušnja z tega vidika, da začutiš en ta mal večji ustroj ipak. Ne? Dejansko je bil večji ustroj, recimo, kukar na snemanju Šiška Deluxe. Ne? Se mi zdi, da je bilo tam več enega fasa. Pa več budžeta tudi drbrš. Slovenski film pa tako, mislim, 100 euro je že dober dar, ne? Ja. 200 euro, 300 euro se že da kaj narediti, reklame, 300 euro, ni panik. Mi ni jasno. A si polimo kaj težav, recimo, kukar si hodil na morje, pa so te ljudje prepoznali na obali? Ne, tisto eno poletje so me gledali, to sem videl, pač, da je full folka... Je to tist? Ja, ker sem se kar... Seveda, da si zraven svojega plakata zmeri stal, pa tako nekaj... Ne, zgodil. Sam na TV-ju sem, ja. Nisem na plakatu. Si tako korbežnik, zdaj za te TV. Dva reveš, ali ja. Si postal od spodi. Ja. Sti... Sti Mario Galuniš. Ne, tako, videl sem, da so se ljudje ozirali, ampak po mojem bolj na ta način pizdo, od kjem je znan, ne pa, pardon, kovno sem, je to problem. Ne, ni, ker smo zasavci, okay. In to ni problem. Pa bom pa zdaj začel švasati na polno. Ne, lega. Čaj, ko imate že vi fajno? Mat, vala, ne? Kdo vi? Gorenci. Jaz nisem Gorenc, taj. Ko ni? Nisem si da če naredil. Ko? Jaz sem klen, rojen Ljubljančan. A Ljubljančan? Jaz sem čist ljubljanski, jaz se sam družim z Gorenci. Kaj na ja, medicinskem faksi ne, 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 pač v impro smo sam, ful smo kliknili, predvsem jaz, Rok pa Sašo, pa Rahela takrat v bistvu še ni ful nastopala, pa sem pa jaz bil praktično njihov dodaten cimer, ker sem skozi bil pri njih in smo pol tudi ustvarjati začeli skupino, tako. Je bilo v bistvu kar malo dramatično, zaradi tega, ker isti cajt, ki so mi oni rekli, dejmo mogoče mi skupaj nastopati, pa sem bil jaz tako, dejmo, pa mislim, da dan ali dva kasneje mi je Hrušova rekel, ej, veš, kaj mi razmišljamo, bi bil ti v lastnikih humorja, pa sem bil tako stari, sorry, pizda. Reko, ne vem, če sem lahko zdaj v dveh ekipah krat, ne vem. Tako da ja, sem pač od takrat naprej sem z njimi. Pak mi je cool, veš kaj, cool ljudje so, ful se dobro štekam, jaz sem itak iz severnega dela Ljubljane, basically Gorenjska, tako da... The best. No, pa, kje bomo vaje v Krajini, a ja, boš pa spet na vlak, ne pa na avtobus. Ja, ne, zdaj le imamo kar neki vaje res tudi v Krajini, ampak prej je bilo pa tako, da eno obdobje smo več manj vsi bili skos v Ljubljani in smo imeli tudi večino vaj kar v Ljubljani, tako da mi ni bilo bet, ne. Odlično. No, to smo malo tega filmskega sveta smo se dotekli. Lušnje, to je malo delati. Pač, ok, če gre za denar, je ena stvar, ampak tudi fajn je na setu, pa ta energy ful, je dober. Ful, ja. Taka mehna družinca se naredi, se pa malo zajbavaš, igraš, spoznaš nove ljudi, vsakič je fajn. In praviloma cool ljudi, ne? Ja, so valjda v mestu tudi kakšni duši, ne? Ampak... moram reči, da velika večina ljudi, s katerimi sem jaz imel možnost oziroma privilegij nastopati in delati, so ustvarjati, so bili zelo, zelo cool ljudje. Tako da ja, če imate šanso, ne se bati, zagrabite to. No. No, pa tudi, če gledaš, da je po RTV zdaj improvizatorju tam zaposlenih, na kaj dogaja,
na teh osvežilnih frontah. Mislim, to je improvizacija. Ne? Ja. V bistvu je tudi odskočna deska za na televizijo, tiste, ko zanima ta karjera, biti pred malimi ekrani, v malih ekranih. Ja, mislim, za televizijo, za radio, Dino je recimo na radio, jasno, valjda, to ti da ful enega. Veš, kaj je zanimivo, impro ti v resnici pomaga po vso to lajfu. Jaz tudi, ko sem, tako ko smo prej rekla, ko delam šiht, ne, dejanski zraven, jaz ful stvari lahko naredim zato, ker imam impro podlago. Spoh računovodstvo. Ne, sem se... Kako... Dejmo eno čustvo pri tej bilanci. Sreča. Žalost. Neče številke, veselje. Ne, hotel sem bolj reči to, veš kaj, stranke, recimo, spoh, kaj delaš s folkom, te skos nekako preizkušaš. A veš, zgodi se ti to pa, da pride nekdo, ki ti sam nekaj prebije, ki si tako, z kjerega planeta si zdaj ti preletel, kaj hočeš od mene, ne, kaj... zakaj je nek problem oziroma kaj sploh hočeš, da ti pomagam in tako. In če si improvizator, je te zadeve ful lažje handlati. Zaradi tega, ker jaz znam takoj na neko foro obrniti, se malo podžokati s človekom in po veliki večini se ljudje zelo dobro na to odzovejo in potem tudi prebiješ ta nek njihov oklep in se lahko normalno pogovoriš in postrežeš tako, kaj se zagrene. In isto je na razgovorih za šiht, ful manj treme, če ti si quick on your feet, ne. In ja, seveda, valjda pa tudi pri TV-ju in radiju in tako. Jaz v bistvu mislim, da smo mi še vedno v eni fazi, ki se zdaj sicer zelo začenja v javnem življenju, pač tako, kar si rekel, RTV ima vedno več improvizatorjev, tudi na kakšnih drugih TV-jih jih je vedno več na radijih in tako. Se pravi, nekdo je poštekal, da so to ljudje, ki so sposobni, ki se da marsikaj z njimi delati. Mislim, da improvizatori sami mogoče kot skupnost še niso, ali pa nismo dojeli, koliko smo mi v resnici vredni. Zaradi tega, ker jaz si mislim, mene RTV še ni poklical, ne? Če me hočete, pač klikajte me na Facebooku, ne vem, se bom kaj zmenil, ampak mislim, da verjetno niso ful več plačani, kot bi bil nekdo drug. Ne? Dodatno vrednost imajo pa izjemno v resnici, ker to, da ti, ali pa ne samo improvizator, tudi stand-upper, da si ti sposoben v bistvu nekega razmišljanja, ki ga marsikdo drug ni, je pač prednost. Če pogledava britanske panel šove, vse, kar BBC dela, pa tudi ta drug sem zdaj seveda pozabil, pač vse, kar kol Jimmy Carwood, ne, ki je pol tega druge polovico, pa Dara O'Brien, pa Richard Ayoade, pa vsi dost. To v bistvu namečejo neki znani ljudi, pa malo komiku noter, ne? In pokor naenkrat rata, resnica ali laž. Ja, basically. Ali to je model, ko je v bistvu se to s kapitanovičem Glizanč razdelovala, ne? Ali tam cenijo, da pač imaš ta kreativn input, malo dne se snema, imaš QI recimo bil perfektni, imaš ta extra long, ki je skoraj celo uro, Nerber so ga snimali 3 ure, ne? Na šlicnem, ki je pa pol určka ali 20 minut, tisti je pa perfekt, tisti je noro, tisti je pa humor na humor. Ja. In ko bojo naši poštudirali, da bi biti te scenaristi, so lahko tudi komiki, ki pripravijo neko okvire globe in pa gremo improvizacija, pa mora biti pa še kakav daje gledana. Meni je recimo zelo zanimivo, ne? Kaj si glih to omenil, mi smo recimo poleg resnice ali leži delamo še vedno zelo enak pogosto kot resnice ali laščačkarije. Delali smo bajko iz Majaka in kup enih konceptov smo probali in imeli smo v bistvu kar zelo veliko gledanost med samo pandemijo in meni je zanimivo recimo, da se ni, pa ne zato, ker smo to mi delali, pa se mi zdi, da mi smo toliko boljši, tudi drugi so delali stvari, da smo si na jasnem. In za nobenega ne vem, da bi prišel nek TV pa bi rekel, fakt, vi ste ekipa, ko očitno nekaj zna narediti, ker ste sami nekaj naredili, sami ste ustvarjali gledanost na mediju, ki ni nacionalna TV, ne? In da ni noben tako prišel, pa bi rekel, gledaj, zdaj bomo pa mi, dajmo skupaj pogruntati, kjer oddajo, boste lahko vi sfurali, da to mi prestavimo na našo TV postavo, pa da vidimo, da to deluje. To je meni uganka, zakaj se to ni zgodilo. Meni res ni jasen. Sigurno so neki razlogi, ki jih pač jaz ne vidim. Me pa čudi, da do tega še ni prišlo in mi je tudi zanimivo, da ko se jemlje licence drugih, bom rekel, ne vem, delamo kmetijo, delamo sanskega moškega, delamo milijonarja, ne vem, kaj se delamo, noben se ne spomne, da bi delali, ne vem, taskmasterja. Si ti predstavljaš taskmasterja s slovenskimi komiki, ne govorim sam stand-up, govorim improv, govorim igralci, pa ne vem, komu vse. Mislim, v Sloveniji imaš 50 do 100 ljudi, ki jih lahko 10 sezon taskmasterja posnamaš na easy. Ne?
vse, kar rabeš, je nekoga, ki bi prišel, pa bi rekel, sfuramo, to bo ta ekipa, ti vodaš, vas bomo nabrali, da si boste zmišljivali naloge, pa tako imamo budžet za to, kar delamo vsako epizodo, pa zdaj pa proste roke pa deli, ne. Mislim, da je tukaj malo strahu, ker proste roke dati komikom, ne? Dobro, pa tudi, če ne proste roke, ne? A veš, tudi, če bo tam nek gospod direktor bdel nad vsem, pa ti povedal, da fora ni dobro, zato, ker on ne razume, ne? Ja, ali pa zato, ker si ta glavnega oglaševalca, gdih kar malo, ne? Whatever, ne? Pač prav, ampak, a veš, kaj hoče reči, čudnje, da mi sploh probo ni noven, ne? Ja, ja. To mi je... weird. Morda je pa treba zapakirati kazga pilota, pa jim nas pokazati, pa reči, tole se da delati, ne, tole se da delati. Mogoče, mogoče. Res pa je, da so te reality šovi prepocen, ne, in vsi, kar šparajo zdaj, pa težko priješ na vrsto, morda z nekim budžetom, ko bi ustrezen za seveda tako število. Ja, se jaz mislim, da glavna fora tukaj je to, da kar ti narediš reality šov, v resnici nobenega od ljudi, ki so tam, ki nastopajo, nisi zares plačal, ne. Jasno, folk, ki bi prišel delati, ne vem, taskmasterja, bi mogel, ne. Ampak mislim, da je kvaliteta programa bi bila pa tudi precejšna. Verjetno ne za isti folk, ne, ampak... Glih, danes so se stanki na eni izmed hiš, bova pol v ofu ti lahko več povem, ampak ponujajo konkreten denar, 1000 evrov za nastop v eni oddaj in iščejo ljudi, ko bi to izvedli. Tako da očitno neki budžeti so, ne. Ja, no, vse to je že korak v pravo smer. To je korak v pravo smer, ja. Ne vem, morda imajo pa strah, da te vrhunski komiki, da so pa to neke grozne cifre, ne. Tukaj treba vedeti, da pač mi tudi rad delamo, ne. Mislim, ja, ja. Da smemo delati za ston, ne, ker to... Ne, se, veš, to ja. Je ful problem, v bistvu, mislim, da prav trga komedije, ne. Ja. Ker trg komedije vedno je in vedno bo nasičen z ljudmi, ki to delajo iz užitka in se grebejo za priložnost, da sploh imajo, dobijo izkušnjo, ne. Recimo to, koliko je zdaj zadnje čase open micov po Sloveniji, je noro. Jaz se spomnim, ker je bilo včasih tako, da kjerkoli nastop je pršel, ne vem, tudi če ima stara mama rojsen dan, ne ga prestav, zato ker takrat moram jaz iti na oder, ne, zato da dobim to izkušnjo. Zdaj se mi zdi, da je teh možnosti sicer če dalje več, še vedno jih je po resnici premal, sploh na način tega, da bi bila to neka resna produkcija, pa da ne, da bi ti prišel en lokal na mic malo fore pokat. Ne. In valjda, da... A veš, zdaj imaš ti človeka, ki je vreden, Jurja, ki si glih omenil, ne? Pa imaš pa človeka, ki bo prišel, pa bo rekel, fak, jaz bi ti to za 500 evrov naredil, mogoče ti naredim za 100, glej, končni fazi za 100 ti naredim, ker bom na TV-u, ne? In zdaj, ko se ti to začne dogajati, če je tist, ki odločitve sprejema, koga bo najel nekdo, ki se v resnici ne spozna na stvari, bo rekel, super, bomo probali s tem, kaj cenej bomo prehranili denar, pa ti pa bom pride, pa valjda ne naredi na isti način, ne zato, ker je manj talentiran, zato, ker je manj izkušen, ne naredi enako, ker bi unka bi bil dražji. In potem ta isti, ki dela odločitve, reče, shit, to ne funkcionira, ne. Ja, ja, treba paziti, da ne zagnojiš scene, ne. Ja, ja, mislim, kukorkol se to grdo sliš, valjda rabeš izkušnje, ampak se mi zdi, da tako kukor je velik problem to, da je full folka premal samozavestnih, tako je velik problem to, da imaš ljudi, ki so absolutno preveč samozavestni. In ti so ponavadi na začetku svoje poti v komediji. Ti so ponavadi na začetku, ne, in ja, ja, ja. Tako, no, recimo lahko ti povem čist praktično, Prulčku, ki sem ta program sestavljal skupaj, je bilo toliko interesa, da bi vsak dan lahko jemo tam komike praktično, če bi želel. Ne? Res pa, da jih ni toliko dobrih mladih, da bi jih lahko naredil kvaliteten program vsak ja, dan. Ja. Vsak teden morda, na 2 tedna, kot smo imeli, se pa dal. In recimo kolegi komiki, ki organizirajo open mic-e po Sloveniji, to je po 8 nastopajočih naenkrat, di zato, ker si ljudje toliko želijo odra ja. In mlad komik, ker se začina stand-up ti okvarjati, dobro ve, da rab 100,000 nastop na odrih, ja. Pa čeprav sam 7-8 minut je pa 7-8 minut. Pa in tudi, če so skozi iste, ne? Bolj ali manj. Važno je ta ja. Stage, ne? Ker recimo eno izmed znanko, ker jih improvizatorji imate, komiki pa ne, je že sam pojava na odru. Presence, ja. Presence. Ja. To je v bistvu ena osnova, ki se jo v impro v vseh šolah sploh pa moram reči tukaj veliko zahvalo mojim mentorjem, ki sta zdaj tudi mentorja naslednjim generacijam, Jušu pa Vidu iz Igluja. Milčinski in Sodnik. Milčinski in Sodnik, ja. To so ljudje, ki res vejo, kako impro razložiti, kje je začeti in kako naprej in vedno se začne pri tem, kaj počneš, kaj na odr prideš, ne, in kako se postaviš, zakaj govoriš tako, kakor govoriš, zakaj moraš razločno govoriti, zakaj pred vsakim nastopom, tudi če imaš
30 let izkušen, delaš vaje za govor, ne? Pa govoriš vrh brda, vrba mrda, pa peš si čistite cestišče, pa ne vem kaj, zato ker hočeš, da ko priješ na odr, da ko nekaj poveš, da te folk sliš. Ker če te folk ne sliš, je bila lahko najboljša fora na svetu, ne? Pa pač ni šlo čez. Če priješ gor, pa drgneš, pa ne veš kaj z rokami narest, ne spade kul, takoj folk zgubi pozornost. Priješ je claš, ni v redu. Veš, in to so vse stvari, ki ti impro nauči iz čiste nuje, ker te mora to naučiti, ker v impru ni majka. Ne? In da ti prideš in dobiš prezenco pred ljudmi brez pomoči tehnologije, je to pač, oziroma, ne, je to neka veščina, ki jo moraš nujno usvojiti. In zdaj, ki pa enkrat to znaš, je pa seveda pol tudi, če greš v stand-up, začetek lažji, zaradi tega, ker imaš takoj feeling, da si vidi, kdaj si vidim, kdaj si slišan, ne moram bolj na glas povedati. Ne vem, publika nekaj ni, moram tako eno ali pa dve fori narediti, ker smo navajeni iz impra, ne pa, pa v bistvu pol cela zadeva lažje steče. Ja, ja. Viš, to je odličen nasvet, ne, tako da se dobro, vidim, da si res pogledal, dober nasvet si dal za mlade komike, ga bom označil s časovnico. Dej, bom. Ja, mogoče, no, čist na hitro. Ja, deba. Tudi, če se nekdo želi samo stand-upom ukvarjati, ali pa samo z improm in dolgoročno ne računa na ta drugost od teh dveh stvari, se splače iti na tečaj. Zaradi tega, ker dobiš v pogled v še eno vejo komedije, ki funkcionira malo drugač in tako, kot sem že prej rekel, več, ko imaš izkušenj iz različnih stvari, lažje jih uporabljaš. Ne? Tako da, ja, pejte. A si kdaj razmišljal, da bi se z izraznim plesom ukvarjal? Ne. Ne. Jazz ballet. Ne, mislim, moj problem je, jaz imam ples sicer zelo rad in tudi, kadar je v mislim, zelo rad. To bo zdaj tako, ne? Bo... Ok, greva, sploh če so štange zraven, ok, ne. Bolj smo, ne, to, ne? Ne, kar hočem povedati, jaz rad malo zadensem, tudi doma, tudi kurat malo, ne, veš, ne vem, kaj dobrega poješ, pa krtmo malo, ne vem. Na odru, če je prilika za to naredim, ne, ne maram plesati po pravilih, se pravi, na poroki smo in zdaj moramo tam neki plesati sred plesišča, zaradi tega, ker prvič ne znam in drugič, jaz imam ful slab feeling za ritem. In pol tudi, če ne znaš, težko nekaj narediš. V impro je drugač, ker glasbenik v bistvu tep sledi in pol, če ti fušaš, so izvrstni glasbeniki in zelo vam hvala, ker te pač lovijo za to, da pol dobro izfade, ne? Ampak si lahko bolj svoboden. Urh Mlakar, ne, recimo, en izmed takih. Urh Mlakar, Goran Završnik, Luka Seliškar, to so pač vse ljudje, ki obvladajo svoj posel in kadarkoli vidim, da so zraven odra, ki sem jaz gor, sem bolj miren. Da, absolutno. Je pa tako, da bi se pa ukvarjal, da bi rekel, da bom pa jaz nekam šel, pa bom imel mogoče, ne vem, plesno predstavo, tako kot ima Frankl zdaj, ne? Peter Frankl, če boste googljali. Ne, to pa meni. Mislim, da nimam jajc za to, no, evo, iskreno. Evo, Peter Frankl, tudi glavni igralec v filmu Očka, festival neodvisnega slovenskega filma je bil ta vikend in je smo ga imeli užitek videti na velikih ekranih. Tega pa nisem vedel. Ja, ja, ja. The best. Super je, super, dober je odigral. Pač improvizator, pa znaš čustva igrati. Ja. Koliko je pa beatboxanje recimo kot ogrevalne vaje, ne? Da bi se učil, kje je osnov beatboxa? In to seveda pa tudi uporabljali tekom predstav. Jaz tem izkušen nimam. Tako da... A kdo to dela? Da bi se prav Orang s tem ukvarjal, ne, pač recimo pri nas konkretno Nate Schmidt zna zelo dobro, mislim, za moje pojme ful dober ta beat dela in tako, pa Dino tu, Kapetanovič, gre to tudi kar v redu in tako, da bi pa zdaj rekel, da je to nekaj, kar bi, ne vem, je to stvar, ki bi rekel, valjda pomaga, tako ko vse pomaga, ampak da bi bilo zdaj to ful prednost, če bi to znal. Mi v bistvu ogrevamo na drug način. Ne? Ja, ja. Mi lovimo ritem z določenimi ogrevalnimi vajami, ker recimo hočeš rimo loviti ali pa nalašč ne rimati, čeprav te glava vleče v rimo. Ne? Tako da delamo, bom rekel, glasbene ogrevalne stvari delamo. Zato, ker tudi nikoli ne veš, prvič pomaga pri tem, da pademo v isti ritem, kakorkoli se to pač zelo klišejsko sliš, in drugič, nikoli ne veš, a boš delal glasbeno stvar na odru in je potem fino biti tudi z tega vidika ogret. Da bi pa zdaj rekel, da je pa prav beatboxanje nekaj, ki bi se mi zdela res ful prednost.
No, recimo, če gledava Špabla Francisco, ne, kot so približno ista stara, smo ugotovila, to se spomnila, ki je vam prišel, ne, on izjemno velik. Ne. Ja. Pa ta Fluffy, recimo, ima tudi izjemno velik teh zvočnih efektov noter. Ne. Ja. Tudi tale, ki je bil iz Policijske akademije, ki sem zdaj seveda pozabil. Ja, ja, Karl, aj, Karl? No, se se vas spomnila, kako je nova tukaj. Karl Kričlov, ali kako, ne vem. Winslow. Ja. On sicer pač temelji na teh zvočnih efektih. No, recimo pri nas je pa Alen Masnak, kar uporablja recimo zvonjene telefona, naredi in uporablja to kot efekt. Ne? Pa uporablja pa še druge stvari, ampak pustimo, ne, folk pride ga pogledat v živo, fajn brke ima, viš malo ne brke. Ja, on ima te cankar, ne? Ja, ja. Na, Dali. To. Suše, ne, David Suše. Hrkul porok. Ja, take brčice, ima lušen komik, zelo fajn material. To sem mislil, da veš, pa lahko to urodje uporabljaš to, ne? A veš, prijem di skač, nekaj, jaz ti spoznajo beatboxat. Sound efekte uporabljamo, po mojem, bolj kot ne vsi improvizatorji vsaj. Zdaj spet, jaz imam ful manj izkušen iz stand-up, ampak improvizatorji, mislim, da bolj ali manj vsi. Ker delaš stvari, kjer mora zgledati, kot da sem jaz nekaj prijel, in nekdo iz ofa ali pa jaz moram narediti zvok, da folk ve, ne? Da ne rečem, to je telefon, ki zdaj zvoni, ne? Ampak pač valjda narediš. Ne? Tako da tudi jaz recimo velik sound efektov uporabljam, ne znam pač beatboxat. Ne? Sam to je. Zdaj, jasno, če bi znal, valjda ti da to še neko dodatno širino, ja, sigurno. Dodatno urodje za tvojim pasom, tako kot si prej rekel, ja, teh veščinah. Škod sigurno ne. Ne. Ja. Tudi recimo tale Artač, ne, znotri radija Gaga, če ste ga kdaj poslušali, ko potrka na vrate, dejansko se stegne za sabo in potrka na nekaj tam plehnate stvari in pol tok naredi, zvoči signal in pol vstop čez vrata. Ne, tam, ja. Tako da, no, to mal posoli, ne, celo igra. Sigurno. Mal posoli, ker lažje padeš pol v tist fake svet. To, povlečete, ne. Tako. Zdaj si ti tam, zdaj je nekdo res potrkal, ne. Ja, čist drugač, kakor če je tok. Ja. Sej, to je tudi ena od stvari, ki se jo nekako naučiš delati v začetku impra, ne, da recimo, ta prva stvar, ki jo folk dela, je to, da recimo, da jaz pridem potrkat, ne, vsak, ki je zelen ali pa večina, ki je zeleni, bojo prišli, pa bojo stali primir, pa bojo takole naredili z roko, pa rekli tok, ne, če lahko isto z nogo narediš, zastopaš, ti v bistvu narediš ta gip, ampak vmes z nogo. Žgeš po odru in si potrkal, ne? Sam nisi rekel tok, ni bilo ceneno in folk ni zgubil iluzije. Ne? In to so ful... Če kak stol na odru že, sem pa pazil, da naredijo z eno roko po stolu tok, s tem pa fejkajo. Ne? Ja, znajte se močno. Ja, super. Tako da priporočam, ob sobotah so sicer tele v menzi pri koritu, a vi tudi imate kakšne termine, recimo, da bi jih izpostavila? Zdaj... Smo ravno par predstav imeli, ampak kar je sigurno, vsaj za enkrat še velja tako je, da je dvakrat na mesec na našem Facebooku pa YouTubeu so te oddaje Resnica ali laž pa Čačkarije, tako da followajte nas na Facebooku pa YouTubeu, jaz mislim, da vam ne bo žal tudi, če boste za nazaj gledali, če pa gledate v živo, pa sodelujete zraven lahko s predlogi, kar je pač the best. Drugač pa imamo zdaj, se pravi, Nec pa Dino delata v Radovljci, 2+1 gratis, boste imela zdaj v začetku maja s Tanjo Žagar, če se ne motam, se vam splača pogledati, če jim še ne poznate, pa kul gostja je. Pa v bistvu se nekaj menimo, da bi na eni lokaciji v Ljubljani začeli z rednimi komičnimi šoji, to se mora pa tudi midva pa v ovo še zmeniti stvari. Ja. Tako da, če bo ti šlo čez, potem bo to v bistvu neki redni nastopi, kjer se nas da videti. Prav, najlažje, da kar posledite. Najlažje, zato ker vse, kar kdorkoli od nas dela live, bolj ali manj, razen pač Sašo Stareka ima toliko tega, da ne smeti še našega kot Kiks profila z vsemi reklamami, ampak vse gre nekako prek tega. Tako da, če vas zanima, lahko nam pa tudi sam pišete, pa rečete, ne da se mi brskati pa slediti, kdaj boste kaj, pa bomo že odpisali. Mailing lista. Imamo, mislim, da tudi to sam ne vem, če zares kaj pošiljamo. Bote arhiviran anonimni. Boste pa gor, ja. Da mi še to pove, na hitro predne zaključiva. Gledal sem ta tvoj posnetek iz stand-up komik leta. Ja, to je tako smešna zgodba za tem. A Maline pa drek? A ta posnetek? Odlično. Ja, da je kar povej več. Sicer sem mislil zaključen biti, te nekaj vprašati, ampak mava čas. Dej, Maline pa drek. To je fora, da jaz sem šel na ta
na kvalifikacije tako malo pod, kako bi rekel, moraš iti, gremo vsi, pejt. In sem šel in sem tam oddelal v en bit, ki sem ga znal. Ko sem ga imel res narejenega in sem bil na njega ponosen. In sem prišel v ta finale, ne, ki je bil v areni. In potem sem ful odlašal s tem, da bom jaz naredil nov material, nisem pa hotel ponoviti iz ga z kvalifikacij. In sem ful odlašal in sem toliko odlašal, da je bila kar naenkrat ura pol ure do zbora, jaz sem bil pa v avtu pred areno. In sem bil tako, jaz nimam materiala, jaz ne vem, jaz zdaj to težki skensam, ali kdo je že takrat to delal, tako ne vem. Ne zdaj jaz to skensam, ali kaj ne naredim, pa sem bil tako, ne, fuck it, dej, kaj je smešen, tako, veš, kaj je smešen, drek je vedno smešen, ne imamo kakšne fore na drek. In sem si tam v avtu tako nekaj nehitro razmislil, potem sem bil pa tako, pa oni tisoč in en cvet čaj imajo, ful zanimiva imena, ta sremežljiva malina, ali kaj je že bila, pa ne vem kaj. Pa sem še tam tako na hitro par for napisal in sem dobesedno z materialom, ki sem si ga zmislil pol ure pred nastopom, sem šel gor. Mislim, da sem ga kar dober sforil, ne? Sem bil kar ponosen. To, tako da ja, ni mi glih v ponos, kako sem se tega lotil. V resnici bi bilo ful boljš, če bi si vzel več časa, pa bi dejansko kaj naredil v tej smeri. Ampak je bila pa zelo zanimiva izkušnja, kaj vse človek lahko naredi pod pritiskom. Ne? Ta šus adrenalina pred nastopom, ko te začne, ne? Ja. Pa še neč nima, še kar koristna stvar. Ja, je kar koristna lahko, ja. Ne, zanimalo me tole z zajcem, ne, ta zgodba. Ha, ta, pol, ja. To je bila pa mislena na kvalifikacija, ja, pa glih obratno. To zgodbo si že slišal, je se tebi to zares zgodil, ali si jo to pač urbano ne, sam pregledal? Ne, to je pa tudi v bistvu zelo zanimiva zgodba, ki se je, jaz ne znam razložiti. Mogoče, evo, gle, me zanima tvoj input. Meni je kolega na faksu povedal, da se je to zgodil njegovemu sosedu. Deva povedati malo okvir sam zgodbe za tiste, ki še niso povedali. Ja, ok. Se pravi, na kratko, se znam še zdaj tudi biti na pamet, ga lahko še jedno povem, ampak v glavnem na kratko je, eni modeli so imeli žurko doma, v Gameljnah, to mi je pač kolega s faksa rekel, da se je njegovemu sosedu zgodil. Oni so imeli žurko doma in imajo psa in so se ga napili in so pozabili psa zvečer dati noter. In so slišali pač srednoči neko praskanje po vratih in pride ta pas noter in v gobcu ima čist blatenga, mrtvega sosedovega zajca, na katerega je bil sosed neizmerno navezan. In zdaj te ljudje jih zagra panika in oni ne vejo, kaj zdaj nares nočo biti valjda krivi, pas je psa umoril, ne, mislim, pas je zajca umoril in tako. In zdaj v njihovi pijani glavi so oni ugotovili, da morajo zdaj zajca umiti, so ga šuširali, šamponirali, da je bil ves leh puhast, so ga pofenali in potem so ga šli temu sosedu odložiti na travo, kao crkne. Ne? Nič ni bilo, kao crkne. So dali psa noter, so oni še pil naprej in zaspali. In zjutraj, ko so se zbudili, so bili tako, fak, pa smo mi naredili, ne? Pizda smo idioti. Ne? Gremo pogledati zdaj, kaj se je s tem zgodilo. In so prišli tja in je ta sosed bil čist paničen in so rekli, kaj pa je, ne? Ja, zajec mi je umrl, ne? Fak, ne? Joj, kaj pa bilo, ne? Tako, ja pač star je bil, 3 dni nazaj je že umrl, sem ga pokopal, zdaj se pa tukaj znajdu ven, ampak spet mrtv, ampak čist. Ne? In je bil sosed čist, kaj da fakt se je zgodil. In valjda smešna zgodba in ko jo poveš na stand-up način, je velik smeha od tega. In to je zgodba, ki sem jo jaz slišal iz prve roke, da je resnična. Pol sem bil na ogrevanju za Planet stand-up in jaz to zgodbo začnem govoriti in se ena cela vrsta ljudi začne na polno smejati. In tako, ok, what the fuck, ne, ko mi povem foro do konca, ker so bili to glasni in moteči v bistvu in potem na koncu rečem, dajte mi razložiti, kaj ste se vi to kržali že na začetku, ste jo že slišali, ta što se ali kaj, kaj. In se vsi režijo in začnejo na enega tipa kazati in on tako, moj pes, ne, in jaz tako, oh, fuck, tega tipa sem zdaj spoznal, veš, končno viden človeka, ki mi je basically najboljši stand-up moj bit naredil, ne, in se mi vsi režimo in to. In potem jaz se ne, 5 let kasneje gledam neke stare Boston Legal dele in točno ista fora noter, ne. In zdaj mi ni več jasen, stari, ja, veš, tako, da bi to ta kolega, ki mi je rekel, da se je res zgodil, slišal pa kaj zamešil, se mi zdi smiselno. Ne zdi se mi pa smiseln ta del, da je bila tam ena vrsta ljudi, ki so bili vsi tako, to se je nam zgodil. Očitno se kar pogosto pol dogaja. Mislim, ampak tako, ker je res identična zgodba, veš, ker ni tako, zdaj tukaj je bila vejvrca, tam je bil, ja. Čista zgodba, je čist. Sam, da niso gameljne, ne, ker oni nimajo gameljne. Jaz sem to slišal iz Gorenjske. Pa ne iz naših krogov, je pa čuvil hišo psa in ista zgodba zajec in to sušenje in ga nastavil na kauč, kao da počiva zajec. No, v glavnem, mora biti ena lekcija, ne? Kar, ko se zgodi v življenju in slište,
Ponudite na vodri, zakaj pa ne? Ja, pa malo ja. Kakšne like dodaš, malo kakšne dozameš za zgodbo. Sam sem imel pa kar roller coaster, veš? Ja, zato, kaj pa si rečeš, tako, fuck, jaz sem fake, ne? Jaz tukaj neko foro, ki je bila v Boston Legal, prodajam, kot nek svoj stand-up, ampak neč, stari, če so bili oni ljudje tam, ne vem. Stari, life je čuden, life je čuden. To pa ne vem, ali Rajfi Meja ali pa Ari Šafir, ki je razlagal mlajšim komikom, sta, pač imate več urne posnetke na YouTube-u, tam so spraševali se, kako materijala, je to avtorstvo ali ni, so sam rekli, le, če se ti to zgodil, poveš, ker če se ni tebi zgodil, se enem na drugi stran luža, tudi so mislili Britance, ki so bili ful produktivni, oni so se spomnili že te. In če se spomniš iste, ne, taj pa moj zaključek, smo sam preveč leni pisci, da bi šli malo globje. Da bi šli malo globje. Okay, okay, ja. Tako da, demo s to motivacijsko, demo razčlenti joke, dodati še v sebe različne poglede na situacijo, ker iz one-linerja lahko ratam par minut biti, če ja, se malo začneš raufati. Absolutno. In spal pa pride do tega, da je treba pa na open mic po celi Sloveniji, če še bo kak, ne? Tako je. Izprobati. In tudi, in če enkrat desetkrat. Ne pali, mogoče bo drugič, ne? Mogoče spremeniš eno besedo, pa je dovolj, ne? Način intonacije, pač... Testirite, lej, ni druge. To je to. In ja. Uživati, ne? In uživati. Če ne uživaš, je žalosten. Dej pa uživati. To je to. Odlično. Da ja. Najlepša hvala, danes z nami bil Matjaž Peklaj. Srečno. Živa. Čau. The best, da star.